Rođena v najmočnejši ameriški dinastiji je bila Cornelia Vanderbilt ena najbogatejših žensk na svetu in od nje so pričakovali, da bo živela na določen način. Nekaj časa je res živela tako, potem pa se je v 30 letih preselila v Evropo, se ločila od moža, si pobarvala lase na roza in se pod novim imenom popolnoma preobrazila. Ta dejanja so pretresla ameriško visoko družbo, zato se postavlja vprašanje, zakaj je to storila in kaj se je z njo zgodilo. Cornelia Stuyvesant Vanderbilt se je rodila na posestvu Biltmore v Severni Karolini 22. avgusta 1900. Skoraj vse njeno življenje je zaznamovalo njeno družinsko poreklo. Njen oče je bil veličastno imenovani George Washington Vanderbilt II. Daleč od tega, da bi bil potomec prvega predsednika Združenih držav Amerike, kot bi njegovo ime lahko nakazovalo, je bil George v resnici sin Williama Henryja Vanderbilta. William Henry je bil sin Corneliusa Vanderbilta, ki je bil v Ameriki 19. stoletja znan tudi kot komodor. Cornelius je v dolgem življenju pred svojo smrtjo leta 1877 zbral ogromno bogastvo. Najprej je monopoliziral ladijski promet v območju 3 zveznih držav in vzdolž vzhodne obale ZDA med razcvetom parnikov od 30. do 50. let 19. stoletja, nato pa se je preusmeril v železnice. Cornelia nikoli ni poznala svojega pradedka ali dedka. William Henry je umrl leta 1885 in za seboj pustil ogromno bogastvo v višini $200 milijonov, kar bi danes pomenilo več 10 milijard. Čeprav je večina njegove zapuščine pripadla 2 starejšima stricema Cornelie, je njen oče sam podedoval nekaj milijonov. Skozi leta pa je pridobil še več denarja, ko so sorodniki umirali in so sredstva iz skrbniških skladov postala dostopna. Tako se je Cornelia rodila v izjemno bogato družino in si je lahko kasneje v življenju privoščila živeti, kakor ji je bilo všeč. Njena mati je bila Editha Stuyvesant Gary, ki je izhajala iz ugledne politične družine z vzhodne obale. Leta 1898 se je poročila s Cornelijinim očetom. Cornelia je bila njuna edini otrok, kar je pomenilo, da bo v prihodnjih letih podedovala celotno njuno premoženje skupaj z ogromno hišo in posestvom, ki jo je Jurij zgradil v Biltmoru. Preden si podrobneje ogledamo nenavadno življenje Cornelie, se vrnimo nazaj in si oglejmo samo posestvo Biltmore. Cornelijin oče je to hišo zgradil še preden se je poročil z Editho. V podeželsko Severno Karolino ga je pritegnila njegova mati. Po smrti svojega moža, Williama Henryka, leta 1885, je začela več časa preživljati zunaj New Yorka. Severna Karolina pa je bila takrat priljubljena destinacija za prebivalce New Yorka, ki so želeli pobegniti pred vrvežem Manhattna. Jurij je imel rad Severno Karolino in ko je bil star okoli 25 let, se je odločil, da tukaj kupi veliko posestvo, na katerem bo zgradil svojo hišo. Prav tako si je želel biti enakovreden svojim bratom, ki so zgradili velike hiše v New Yorku in Rhode Islandu. Dela na posestvu Biltmore so se začela konec 80 let 19. stoletja, potem ko je Jurij kupil 125.000 akrov zemlje. Zasnoval jo je ugledni arhitekt 19. stoletja Richard Morris Hunt, pri gradnji pa je sodelovalo približno 1000 delavcev. Zgrajena je bila v slogu francoskega renesančnega dvorca. Njena arhitektura je črpala navdih iz več francoskih renesančnih dvorcev v dolini Loire, zlasti iz dvorca Blois, zgodovinskega gradu v osrednji Franciji, ki je nekoč služil kot rezidenca grofov Blois in več francoskih kraljev. Hiša je bila 4 nadstropja visoka, imela je klet in podklet. V dvorcu Biltmore je bilo približno 250 sob, vključno s 35 spalnicami več, kot 40 kopalnicami, prostori za osebje, za več 10 zaposlenih, banketno dvorano, glasbeno sobo, knjižnico z 10.000 knjig, ogromnimi kuhinjami in pralnicami, biljardnico za igranje biljarda in celo bazenom, kar je bila v 90. letih 19. stoletja redkost. Dokončana je bila leta 1895 in poimenovana po mestu De Bilt, od koder so Vanderbilti prvotno prišli na Nizozemskem. V tej ogromni hiši je Cornelia odraščala kot edinka in ko je stopila skozi njena vrata, je lahko tavala kilometre daleč, ne da bi sploh zapustila obsežno posestvo. Takrat in danes je to največja hiša v zasebni lasti v Združenih državah Amerike. Kljub vsemu svojemu veličastju pa je bilo to nenavadno mesto za otroštvo. Brez bratov in sester, z malo vrstniki,
Vsak dan pa je oblikovala stalna prisotnost pozornih odraslih in hišnega osebja, vzgoja, ki je težko ne bi pustila svojega pečata. In svoj pečat je res pustila, saj je Kornelija v kasnejših letih postala precej ekscentrična in je zapustila svojo otroško graščino, kot bomo kmalu videli. Kornelija je odraščala na posestvu Biltmore in je bila v svojih zgodnjih letih tam deležna zasebnega pouka. Bila je edinka, vendar je bila obdana z osebjem in obiskovalci, med poletjem in prazniki pa so posestvo obiskali tudi drugi člani širše dinastije Vanderbilt. V najstniških letih je začela obiskovati šolo Madeira. To je bila elitna, zasebna, pripravljalna in internatska šola za dekleta v Virginiji, ki je bila ustanovljena nekaj let prej. Tam je bila izpostavljena širšim izkušnjam z dekleti svojih let, čeprav je bila Kornelija že takrat znana po tem, da je bila nekoliko ekscentrična. Kornelija in njeni starši so imeli leta 1912 tesno srečanje z nevarnostjo. Dopustovali so v Angliji in načrtovali odhod domov na krovu Titanika, domnevno nepotopljive ladje, ki je potonila na svojem prvem potovanju v New York. Namesto tega se je Kornelijin oče odločil, da jim rezervira drugo ladjo za pot domov teden dni prej. Verjetno je to storil zaradi napovedane stavke rudarjev premoga, za katero so se bali, da bi lahko Titanik in druge čezatlantske parnike za tedne pustila zasidrane v pristanišču. Če ne bi spremenil njihovih načrtov, bi lahko Kornelija in njena starša postali 3 izmed žrtev najbolj znane pomorske nesreče v zgodovini. George Washington Vanderbilt. Drugi pa ni dolgo preživel žrtev Titanika. Kornelijin oče je umrl marca 1914 pri 51 letih zaradi zapletov po operaciji slepiča, ki je povzročila krvni strdek v njegovem pljuču. George je za seboj pustil $50 milijonov vredno premoženje, vključno z Biltmorjem. Večina tega je sprva prešla na Edito, ki se je v 20 letih ponovno poročila in se odselila iz Biltmorja. Kornelija je v najstniških letih prejemala žepnino, vendar naj bi od leta 1921 naprej prejemala $2 milijona na leto in bi prav tako podedovala Biltmore. Tako je bila Kornelija v zgodnjih 20 letih pripravljena stopiti med najbogatejše ženske na svetu. Njeno premoženje pa je naraslo do mere, ki je le malo kdo izmed njenih sodobnikov, moških ali žensk, lahko pariral. Kornelija je po končani šoli Madeira približno 1 leto obiskovala Univerzo Severne Karoline, vendar tam nikoli ni dokončala študija. V zgodnjih 20 letih je spoznala in se nato poročila s svojim prvim možem, ki je bil 10 let starejši od nje. John Francis Amherst, Cecil je bil potomec ene najbolj cenjenih političnih in aristokratskih družin v Angliji. Sredi 20 let prejšnjega stoletja je služil kot prvi sekretar britanskega veleposlaništva v Washingtonu in prav zaradi tega je spoznal ter aprila 1924 poročil Kornelijo. Njuna poroka je potekala na Biltmoru in je bila veličasten dogodek s tisoči gostov in osebja. Takrat je bila Kornelija stara 23 let, medtem ko je bil John star 33 let. Leto in nekaj kasneje, ko je Kornelija dopolnila 25 let, je prejela celotno dediščino od svojega očeta. To je bilo $5 milijonov, kar bi bilo danes skoraj $100 milijonov. Do te točke je bilo Kornelijino življenje natanko takšno, kot bi pričakovali od bogate dedinje. Prejela je visoko izobrazbo, čeprav ni diplomirala, se poročila z bogatim moškim iz svojega družbenega sloja, se ukvarjala z različnimi dobrodelnimi dejavnostmi in kmalu postala gospa dvorca Biltmore. Nato je s svojim možem imela 2 sina, Jurija in Viljema, rojena leta 1925 in 1928. Par je užival udobno življenje na Biltmoru, vendar sta leta 1930 sredi velike depresije odprla dele dvorca za javnost, da bi pridobila dodatni dohodek. To je bila poteza brez primere, ki je pomagala zagotoviti prihodnost največjega ameriškega doma, ki bo kasneje priznan kot nacionalna zgodovinska znamenitost. Ko so otroci začeli odraščati, je Kornelijino ekscentrično vedenje postalo še bolj očitno. Leta 1932, ko sta bila njena sinova stara 7 in 4 leta, se je odločila, da je življenje v Biltmoru dolgočasno in je ne izpolnjuje več. Zato je nenadoma odšla v New York in tam začela obiskovati umetniško šolo. To je bila za tisti čas zelo nenavadna poteza. Ena od teorij je, da se je Kornelija morda odločila zapustiti Biltmore, ker se je tam počutila utesnjeno. V začetku 1920-ih je nekaj časa sama upravljala posestvo,
a po poroki je njen mož prevzel vodenje Biltmora, zaradi česar je čez dan ostajala brez dela. Kornelija ni imela nobenega interesa biti skromna gospodinja, čeprav bogata. Zato se je odločila, da si v New Yorku ustvari svoje neodvisno življenje. Kornelija pa v New Yorku ni ostala dolgo. Nekaj mesecev po prihodu tja je odšla v Evropo in se naselila v Parizu. Nikoli se ni več vrnila v Združene države, niti na materin pogreb po njeni smrti leta 1958. Kornelija se je prav tako odločila, da je z možem končala. Leta 1934 se je ločila od Cecila kmalu po prihodu v Evropo. Čudno pa je, da je ostal na Biltmoru in upravljal posestvo tudi po ločitvi od Kornelije. Še bolj zmedeno pa je bilo njeno prevzemanje imena Nilča in barvanje las na roza. To je odražalo njeno vse večje prepričanje v moč numerologije in mistike, saj sta bila tako barva njenih las, kot tudi ime, odraz njene domnevne barvne aure. Kasneje si je pobarvala lase na modro, njena izbira oblačil pa je bila pogosto v živahnih barvah, odvisno od njene aure in letnega časa. Njeni otroci so se medtem šolali v Veliki Britaniji in Švici, kar je pomenilo, da jih je Kornelija redno videvala v Evropi. Med počitnicami so se vračali na Biltmore, da bi bili s svojim očetom, zato so živeli transatlantsko življenje. Oba sta med drugo svetovno vojno služila v britanski kraljevi mornarici, kar je bil posreden učinek Kornelijine želje po potovanjih. Kornelija je v Evropi postala znana po zapletenem ljubezenskem življenju. V Parizu je začela razmerje s švicarskim umetnikom Guyem Berriem. Kasneje, ko je izbruhnila druga svetovna vojna, se je preselila čez Rokavski preliv in si Veliko Britanijo izbrala za svoj novi dom. Njenima dvema sinovoma je komaj uspelo preživeti vojno. Leta 1943 so jo iz nevtralne Švice poslali skozi višijsko Francijo in nevtralno Španijo na Portugalsko. Tako sta lahko v Lizboni vkrcala na letalo in odletela v Anglijo, kjer sta se pridružila svoji materi. Vendar so jo nepričakovano izločili iz leta, s katerim bi morala potovati, zaradi igralca Leslia Howarda, slavnega po vlogi v filmu V vrtincu. To letalo so kasneje nacisti sestrelili nad Biskajskim zalivom in vsi na krovu so umrli. Namesto tega sta George in William potovala z drugim letalom in varno prispela v Anglijo, kar je bil osupljiv preobrat usode, ki je odmeval Kornelijino lastno srečanje z nesrečo, ko je leta 1912 skoraj vkrcala na Titanik. Še enkrat je katastrofa njeno družino za las obšla. Po vojni se je leta 1949 poročila s kapitanom Vivianom Francisom Bulkleyem Johnsonom. Bil je odlikovani vojni junak iz Prve svetovne vojne, ki je kasneje v Londonu zgradil uspešno kariero v bančništvu. Kornelijina druga poroka ni mogla biti bolj drugačna od prve. Ona in Vivian sta se poročila na matičnem uradu v Kensingtonu v Londonu. Odločila se je, da bo med drugim zakonom uporabljala ime Mary. Zakaj, ni povsem jasno, čeprav so nekateri predlagali, da je bilo to zato, da bi svoje življenje ohranila čim bolj zasebno. Zdi se, da je bil ta zakon srečnejši od prvega. Saj Kornelija Nilča Mary se ni dolgočasila in pobegnila na drug kontinent. Namesto tega je ostala ob Vivianovi strani. Oba sta ostala poročena do njegove smrti leta 1968, kar je zaznamovalo najdaljše in najbolj mirno poglavje njenega izjemno nekonvencionalnega življenja. Kornelija in Vivian sta živela med veliko hišo v Londonu in posestvom, ki ga je kupila v regiji Cotswolds v Oxfordshireu, imenovanim Mount. Tukaj sta imela nekoliko ekscentrične zbirateljske navade, vendar takšne, ki so jih lahko financirali le s Kornelijinim ogromnim bogastvom. Na primer, hišo je krasila vedno večja zbirka zgodovinskih kitajskih vas. Te so bile kasneje podarjene muzeju Viktorije in Alberta v Londonu. Po smrti moža leta 1968 se je Kornelija začela bolj zanimati za nov koncept umetnostne terapije. Postala je prijateljica z glavnim zagovornikom te nove oblike terapije, Edwardom Adamsonom. Med večerjo z njim nekega večera v Londonu je spoznala Williama Godserja. Takrat je bil on njun natakar in je bil 26 let mlajši od Kornelije. Leta 1972 se je poročila z njim, ko je bila stara 72 let, on pa 46. Skupaj sta se ustalila v mirnem življenju v njenem domu The Mount. Ta tretji zakon bi bil njen zadnji. Kornelija je umrla 3 leta in nekaj mesecev kasneje, 7. februarja 1976 pri 75 letih starosti.
Medtem ko je bilo zelo veliko članov njene številčne razširjene družine Vanderbilt, pokopanih v družinski grobnici na Staten Islandu v Ameriki, je Cornelia ponovno prekinila s tradicijo. Po njeni smrti v Oxfordshireu so jo kremirali, njen pepel pa so položili k počitku v cerkvi blizu njenega doma. Leta kasneje, po smrti njenega predvsem mlajšega moža Williama Godserja, leta 1984, so njene posmrtne ostanke združili z njegovimi, jih položili na njegovo krsto in skupaj pokopali v Orkneyu na Škotskem. Večinoma se je odrekla svojim povezavam z družino Vanderbilt in se odločila, da bo drugo polovico življenja živela stran od javnosti, kar je bil primeren konec. Zakaj se je odločila živeti na ta način, pa ostaja skrivnost še danes. Njen zakon s Cecilom, ki je umrl leta 1954 in je bil pokopan v bližini Biltmora, je bil očitno nesrečen. Imela pa je dovolj denarja, da je lahko popolnoma prekinila s tradicijo in ubrala svojo lastno pot. Cornelia je živela nenavadno življenje in prav je, da se je v zadnjih letih pojavila nenavadna zgodba, ki se nanaša nanjo. Verjeli ali ne, kos njene poročne torte je še danes razstavljen na posestvu Biltmore. Zdaj se morda sprašujete, kako je lahko kos torte preživel celo stoletje? In to je povsem razumljivo vprašanje. Odgovor je, da je bila Cornelina poročna torta, ko se je leta 1924 poročila s Cecilom, sadni kolač. Te vsebujejo kar precej alkohola, kot je viski, ki sčasoma ohranja torto. Pravzaprav je povprečen sadni kolač pečena več tednov, preden jo nameravajo pojesti. Kos torte je bil na koncu shranjen v pločevinko, na katero so pozabili in jo pustili v kovčku. Našli so jo sredi 2010-ih in je izgledala kot sir, vendar to ni bila. In za razliko od večine hrane se po skoraj 90 letih ni razkrojila. Preiskava je razkrila, da je šlo za kos poročne torte, ki je danes razstavljen v Biltmoru, kar je primerno pričevanje o življenju ekscentrične ženske. Kot omenjeno, je Cornelijin prvi mož umrl leta 1954. Po njegovi smrti pa sta Cornelijina sinova prevzela upravljanje posestva Biltmore. George in William sta nato začela upravljati rezidenco kot hišni muzej, ter si prizadevala stabilizirati in zgraditi posel v dobičkonosno, samozadostno podjetje. Končno je bilo posestvo leta 1963 razglašeno za nacionalno zgodovinsko znamenitost. Prek Georgea in Williama je Cornelia imela 8 vnukov, danes pa je več njenih potomcev vključenih v upravljanje posestva, ki ostaja ena glavnih turističnih znamenitosti v Severni Karolini, z okoli 1.400.000 obiskovalcev letno. Najlepša hvala vsem, ker ste si ogledali ta video o Cornelii Vanderbilt. Upam, da ste ga našli zanimivega. Sporočite mi v komentarjih spodaj, kaj si mislite o njenem življenju. In če imate kakšne predloge, mi jih prav tako napišite v komentarje spodaj. Upam, da ste naročeni na moj kanal in imate vklopljena obvestila, da boste prejeli vsa moja videa takoj, ko jih naložim. No, to je vse z moje strani, zato se vidimo v naslednjem delu serije Forgotten Lives. Hvala.